Mestna občina Ptuj in Svet za preventivo in vzgojo v cestnem prometu Mestne občine Ptuj sta z različnimi deležniki pripravila prireditev ob svetovnem dnevu žrtev prometnih nesreč. Ta dan obeležujemo vsako leto tretjo nedeljo v mesecu novembru in letos je bil ta dan 19. november. Dva dni prej so izvedli osrednjo prireditev v kulturni dvorani gimnazije Ptuj. Zbranim gostom in v glavnem dijakom ptujskih srednjih šol so se v programu predstavili otroci vrtca Ptuj, šolarji osnovne šole Mladika, osnovne šole Olge Meglič in osnovne šole doktorja Ljudevita Pivka ter dijaki gimnazije Ptuj in strojne šole Ptuj. Zbrane so nagovorili predsednik zavoda Varna pot Robert Štaba, direktorica Javne agencije Republike Slovenije za varnost prometa Simona Felzer, predsednik sveta za preventivo in vzgojo v cestnem prometu mestne občine Ptuj Franc Kozel, udeleženka prometne nesreče iz zavoda Vozim Barbara Slaček in slavnostni govornik podžupan mestne občine Ptuj Boštjan Šeruga. Govor ima dva segmenta, nekako dve opozorili. Eno je opomin in drugo je spomin. Spomin tisto, kar samo sam dogodek v bistvu govori, drugo pa je predvsem ta opomin, da lahko vsak posameznik v tej družbi naredi bistveno več, kot v tem trenutku naredimo, zato da bo naše ceste po svetu v bistvu postale varnejše. Torej vsako nesreča nikoli ne počiva, v bistvu nesreča je nekaj, kar se lahko zgodi in spremlja človeka vsak dan v življenju, ampak mnogo dejavnikov pa je takšnih, kjer pa posameznik lahko vpliva, da do tega ne pride. Govorimo o alkoholu, o objestnosti, prehitri vožnji, skratka dejavnikov, ki se nam v nekem trenutku ne zdijo pomembni, pa jih bi lahko kot zavestna razumska bitja preprečili, če se v bistvu za to odločimo oziroma če tudi za takšnimi dogodki v bistvu mlade ozavestimo, da ponotranijo, da je čas v primerjavi za nesrečo, alkohol v primerjavi za nesrečo pravzaprav nič v trenutku, ko se naše življenje lahko zaradi nekega dejanja popolnoma spremeni. Globalni slogan desetletja se glasi spominjamo se, pomagajmo in ukrepajmo, sledimo pa je v letošnjem letu dodan slogan živeti s posledicami. Živeti moramo z posledicami prometnih nesreč naprej. Ta slogan velja za celotno Evropo in bo verjetno tudi prihodnje leto ne bo spremenjen. Tako da mi smo že vrsto let organizatorji skupaj z osnovnimi in srednjimi šolami, vrtcem Ptuj in drugimi združenji civilne družbe, organizatorji te prireditve, na katere se bomo spomnili na tiste, ki so ne samo na območju mestne občine Ptuj in Slovenije, ter širše izgubili življenje v prometne nesreče tudi največkrat zaradi nespoštovanja prometnih pravil, povzročitelji prometnih nesreč. Mnogo je takih, ki so izgubili življenje, pa sploh niso bili povzročitelji. Glavno vlogo na prireditvi so imeli otroci, ki so v svojih točkah opozarjali na prometno varnost. Že kar nekaj let naši dijaki ves čas aktivno sodelujejo, skupaj z tudi drugimi šolskimi institucijami, praktično je celotna vertikala vključena, zato ker se nam zdi prav. Torej, delamo veliko na tem v sodelovanju z Svetom za preventivo v cestnem prometu na področju vzgajanja, torej z različnimi delavnicami in tudi to je eden izmed načinov. Če bi pa bil zelo idealist, bi pa rekel nekaj, da mogoče čez 20 let tega je prireditve ne bi več potrebovali, ampak ne zato, ker je ne želimo, ampak zato bistvo, ker bi bilo teh, ki bi utrpeli kakršnokoli škodo preko prometnih nesreč, tako zelo malo ali pa celo nič, da dogodku, kot je današnje, ne bi bilo treba. Zavod Varna pot že od leta 2007 obeležuje in organizira aktivnosti ob svetovnem dnevu spomina na žrtve prometnih nesreč. Na ta dan se spomnimo vseh umrlih in poškodovanih v prometnih nesrečah skupaj z njihovimi bližnjimi, prijatelji, sodelavci in znanci. Svetovni dan žrtev prometnih nesreč je opomin in spomin. Spomin na tiste, ki so jih ceste odzele, in opomin za vse nas, ki se vsak dan vozimo po cestah in v veliki želji, da se jim ne pridružimo. Letošnje leto je na nek način zapisano tudi k pravicam žrtev prometnih nesreč, kajti Evropska unija je izdala tudi direktivo za minimalne standarde žrtev kaznivih dejanj, kamor sodijo tudi na žalost bližnji, a ne po hudih in tragičnih nesrečah. Vendar jaz vedno rečem, pravice pridejo kasneje.
dajmo mi nekaj narediti pred pravicami, zato da ne bomo nikoli teh pravic tudi uveljavljali. Zelo pomembno je, da vsi oblikujemo varnejšo prometno kulturo. V najbolj varnih evropskih državah se pogovarjajo. To ne pomeni, da vsi enako mislijo, vendar se krešejo mnenja in v dobro državljanov se išče način, recept, kako umiliti tragiko na kakršnikoli cestah. Od osamosvojitve Republike Slovenije naprej so slovenske ceste vzele že več kot 7900 življenj. Število prometnih nesreč se sicer zmanjšuje in zato se izvajajo številne aktivnosti ter programi. Pred nami je tu strategija varnosti cestnega prometa za obdobje 2023-2030, v katera je izredno smelo pristopila Republika Slovenija k zmanjšanju števila prometnih nesreč. Predvideno oziroma zahteva se, da v tem obdobju do leta 2030 moramo zmanjšati število prometnih nesreč za 50% v izhodiščno leto pa leto 2019. To se kaj pomeni to za Republiko Slovenijo? Največ bi smeli imeti mrtvih takrat po številko 50 in največ hudotelesno poškodovanih 400. Kaj pa to pomeni za mestno občino Ptuj? Pomeni na osnovi podatkov za zadnje desetletje, da bi v leto 30 smeli imeti največ 50 do 52 lažje telesno poškodovanih, največ dva hudo telesno poškodovana in nobenega mrtvega v prometni nesreči. In moram povdariti tukaj, da mestna občina se tej viziji nič že v letih 2013, 2018, 2020 že uresničila to vizijo. Upam, da bo tudi to v tem letu, kajte do zdaj nimamo nobenega umrlega, imamo dva hudo telesno poškodovana in nekaj čez 50 lažje telesno poškodovanih. Tako da mestna občina je k uresničevanju vizije nič resno pristopila in sem prepričan, da smo mi to v letu 30 pa posebno sposobni realizirati. V mestni občini Ptuj vsako leto od leta 2008 naprej organizirajo prireditev ob svetovnem dnevu žrtev prometnih nesreč, s katero ozaveščajo, izobražujejo in spodbujajo k odgovornemu ravnanju vseh udeležencev v cestnem prometu.